Sladkorna bolezen je najpogostejša kronična nenalezljiva bolezen. Podatkih, s katerimi razpolagamo, je pogostnost sladkorne bolezni pri populaciji starejše od 15 let približno 7%. V letu 2014 je zdravila za sladkorno bolezen prijemalo 104 tisoč ljudi, kar je prirastek glede na prejšnjo leto 3%. Vzrok za sladkorno bolezen tiči v dednosti in predvsem pa v slogu življenja, kajti naša populacija se vse manj giblje in ima vse bolj povišeno telesno težo. To pa sta dva glavna dejavnika, ki pripeljata do pojavnosti sladkorne bolezni. Sladkorna bolezen nosi sabo veliko nevarnost okvare notranjih organov zaradi poškodbe žil, katerim botruje povišan krvni sladkor. Izrednega pomena je, da sladkorno bolezen odkrijemo v čim bolj zgodnem obdobju in z pravilnimi ukrepi preprečimo nastanek teh komplikacij. Ker v začetku nastajanja bolnik ne opazi, da je bolan, kajti simptomi so pičli ali pa celo odsotni. Moramo te bolnike odkrivati sistematično. V Sloveniji imamo zelo dobro izdelan program zgodnega odkrivanja, ki se izvaja na nivoju primarnega zdravstvenega varstva pri lečečemu izbranemu zdravniku. Ta program traja že vrsto let in zadnja leta je bil še intenziviran v tako imenovanih referenčnih ambulantah, kjer z presejalnim testom pregledajo populacijo starejšo od 40 let. Z temi metodami odkrijemo že v zgodnem obdobju sladkorno bolezen in seveda potem z pravimi ukrepi lahko preprečujemo nastanek prej omenjenih kroničnih komplikacij. Lepo pozdravljeni, jaz sem Sara Miletič, specialistka oftalmologinja, zaposlena na očesnem oddelku Novomeške bolnišnice. Rada bi povedala par besed o diabetični retinopatiji. Ja, po 20 letih trajanja sladkorne bolezni ima skoraj vsak pacient diabetično retinopatijo. Dejavniki tveganja za nastanek so predvsem trajanje bolezni, stopnja glikemije oziroma nivo sladkorja v krvi, potem arterijska hipertenzija, raven maščob v krvi in še ostali dejavniki tveganja. Diabetična retinopatija je najpogostejši pozni zaplet sladkorne bolezni in praktično vodilni vzrok za slepoto v delovni populaciji v razvitem svetu. Zaradi tega je zelo pomembno pravočasno odkrivanje in zdravljenje bolezni. Eden prvih znakov pojava diabetične retinopatije na očesu je znižanje vidne ostrine, je pa pomembno poudariti tudi to, da je lahko diabetična retinopatija prisotna na očesu tudi brez poslabšanja vidne ostrine in ravno zaradi tega je screening oziroma presejanje bolnikov, kar pomeni redne preglede, zelo pomembno. Očesni pregled se stoji iz natančne ocene vidne ostrine, očesnega pritiska,
potem tudi pregleda očesa z špransko svetilko, ki se stoji iz pregleda sprednjih očesnih delov, ter to, kar je najpomembnejše, pregleda očesnega ozadja ali fundoskopijo, s katero natančno pregledamo mrežnico. Diabetična retinopatija se v bistvu pojavi v sklopu mikroangiopatije, ki se pa pojavi v sklopu sladkorne bolezni in je vodilni vzrok slepote v razvitem svetu, v delovni populaciji. Zelo pomemben je screening in pravočasno odkrivanje bolezni, ker s tem za več kot 90% lahko zmanjšamo delež slepote. Dejavniki tveganja za nastanek diabetične retinopatije so, najpomembnejši dejavnik tveganja je trajanje bolezni ter stopnja glikemije oziroma nadzor oziroma raven krvnega sladkorja. Potem so še nadaljni dejavniki tveganja, kot je arterijska hipertenzija oziroma urejenost povišanega krvnega pritiska, hiperlipidemija oziroma raven maščob v krvi ter še ostali. Danes obstajajo številne možnosti zdravljenja. Včasih je bila na prvem mestu laserska fotokoagulacija mrežnice oziroma zdravljenje očesa z laserjem. V zadnjih nekaj letih imamo tudi v Sloveniji možnost zdravljenja makularnega edema oziroma edema rumene pege, ki se pojavi v sklopu diabetične retinopatije in je osnovni vzrok za padec vidne ostrine z skupino zdravil, ki jih imenujemo zdravila proti vaskularnem endotelijskem rastnem faktorju. Ta zdravila se aplicirajo v oči oziroma intravitrealno.